Poslušaj, tole je nagradna igra. Jaz sem Jure z Radija Krka in tole je moj novi kolega, Kopkem. Ta pa še interneja prihaja drugače. Zdaj, ko ga dela tale moj šinternejski kolega, čist na hitr kop, ki je notranja nadzorna kamera. V bistvu, ne sem to, ima 350 stopinski kot, naklon ima 90 stopin. Lahko začne snemati v bistvu takoj, ko zazna gibanje, ne? Potem obvesti na telefon, ko kaj zazna, pa ful dober snema v bistvu in po dnev in po noč. Mikrofon ima, zvočnik ima, alarm ima. Čak, pokažem, kaj mislim. Zdaj, zakaj bi ga rabo, ne? Lahko ga uporabiš kot domačega varnostnika, lahko kot varuško za otroka ali pa starejše, lahko preverjaš, koga delajo tvoji ljubljenčki, ko te ni doma, lahko ga pa imaš tudi v firmi, da vidiš, če je stroj zabušava ali pa sodelavec zabušava. Zdaj, prej sem že rekel, da je to nagradna igra. Radio Krka in Kobra Timi Šentjerneja vam jih podarjamo kar 5 komadov. Pošli SMS 031-33-4433 s ključno besedo Kobra in tvojimi podatki, pa pa drž pesti, da te pokličemo. Zdaj, pogledajte si tole kamerco na spletki kobra.si, všečkajte Kobra Team na Facebooku, sledite Kobra Šentjernej na Instagramu, ful ima je dobra akcija za nas. A ja, pa še ena stvar. Jaz, Kobro in Radijan Krka smo za vas zrihtali promo kodo KRKA20, kjer boste dobili v bistvu kar 20% popusta na tole kamero, velja pa vse do 31. decembra. Zdaj, a ste si zapomnili vse informacije? Še enkrat pogledajte. Informacije, ki ste jih dobili, vam bodo prišle zelo prav, ko boste sodelovali v nagradni igri.